Leon, desna noga naprej proti meni, pete skupaj. Hana, super, odlično. In zdaj pokrčimo kolena. Super, zelo dobro. In razporedimo težo na obe nogi. Se pravi, teža je enako razporejena na prvo in na zadnjo nogo. Ne visimo na prvi nogi, ne visimo na zadnji nogi, ampak lepo v sredi. Se pravi, sledite mojemu gibanju. Tako ja, vedno se premikamo počas. Ostajamo stabilni. Teža je dobro razporejena na obe nogi. Ko hočemo nasprotnika zadeti, ko hočemo priti do njega, takrat delamo izpad, rečemo. Trup čim bolj vzravnan, se pravi, da ne pademo naprej, čim bolj vzravnan. Super, Hana, zelo dobro, tudi Leon, odlično. In zdaj se poberemo nazaj v prežo. Hop. Te bom dal sablo. Ja, tole je sabla. Hana, te bom dal floret. In jaz bom vzel meč. To so 3 različna orožja oziroma 3 različne discipline. Zakaj pa ta ročaj tukaj drugačen, kot tam pa tam? Ročaji pa se razlikujejo na ta način, da je ta malo bolj anatomski, se pravi, da se malo bolj prilagodi roki. Se pravi, lahko primeš. Ja, takole samo, da gre tale prstek tudi od spodaj kazalec, tako. In zagrabiš v bistvu vse skupaj, tako. Zakaj ima pa sablja še tukaj ta podaljšek do dol? Z mečem pa s floretom bodemo. Ja, se pravi, za orožjem, ki ga drži Hana, pa za orožjem, ki ga držim jaz, imamo klele eno stikalo na koncu in moramo v bistvu to stikalo not poriniti, zaradi tega, da zadetek velja. Potem, ko pri sablji, ki jo držiš ti, je pa dovolj, da samo sekaš. Takole, če se v bistvu ti mene dotakneš, ali pa po maski, zdaj sicer nima maske, je to že veljaven zadetek. In zato, ker jaz tebe v bistvu probam, naprimer, zadeti takole, ali pa te probam zadeti takole, ja, ali pa te probam zadeti takole, imaš ti ta rokobran, da se v bistvu lahko dobro zaščitiš. Rokavico ne smemo pozabiti, ki je samo ena, samo na roki, s katero sabljamo. Zakaj je pa ta čelada? Tole Leon pa ni čelada, ampak je maska. Čelada ščiti celo glavo, pri maski pa v bistvu maska pa ščiti samo obraz, zaradi tega pri sabljanju temu rečemo maska, ne čelada. Bomo jo pa zdajle dali Hani gor, da vidimo, kako to stoji. Prav, moje punce prednosti, už pa je tudi pol dobu. Evo ga, caka, takole. Kaj pa je to? Tole bomo pa rekli lepo po slovensko temule električni suknič. Se pravi, Hana, ti boš mogla Leona zadeti nekam v tale srebrn suknič, da bo zadetek veljal. Če ga boš zadela v roko ali nogo ali masko, potem zadetek ne bo veljaven. A bomo to kaj sprobali? Normalno, za tega smo kle. Ajde, gremo. Tako, pa druga roka. A to se sabljači sami oblečejo, ali ker midva to ne bi mogla? Sprav, od začetka, tako kot vama, lepo pokažemo, pa pol ene parkrat vmes še pozabijo, ampak v parih treningih se pa vsi naučijo vrstni red in se znajo slediti. Rekli smo, da je klele na koncu eno stikalo. In zdaj, kaj jaz tole stikalo pritisnem, vidiš? Ja? In če pritisnem tvojega, Leon, tudi zagori lučka, ampak to sta bele lučke. Ja, vidite pa, da tam ob straneh so pa še ene barvaste lučke. In zdaj tako, če Leon zadane Hano, potem imamo rdečo lučko. In če Hana zadane Leona, imamo zeleno lučko. In zdaj data noge skupaj, tako kot smo se od začetka učili, čisto na začetku treninga. In zdaj sledi pozdrav. Dvignemo floret gor proti nosu, proti glavi in špico proti nasprotniku zamahneš. In še enkrat gor in špico proti meni, ki sem sodnik. Tako, in špica gre spet dol. Tako, in zdaj, da ta maske lahko na glavo. Preža. Pripravljena. Naprej. In se vlamo. Stegam troko in zadet. Aha, zagorela samo ena lučka. Ja, na Leonovi strani. Leon zadev. Rezultat 1-0 za Leona. Ajde, Hana. Leon se je spet zelo dobro obranil, ja, temu gibu rečemo parada in naredil riposto, ja, se pravi obranil in zadev in rezultat 2-0 za Leona. Naprej.
Zdaj je pa Hana napadla in tebe zadela, ta prva, tako da je rezultat 2-1. Do koliko pa sablamo? Sablamo na 5 zadetkov. Ja? Oziroma temu rečemo tušev, zadetek po sablaško imenujemo tuš. Prvi, ki bo dosegel 5 zadetkov, je zmagovalec. 3-1. Ajde, Hana, dajmo. Stoj, rezultat 4-1. Stoj, ja, nažalost, Hana je Leon se spet ubranil in zadev, da je rezultat 5-1. In zdaj na koncu borbe spet oba dva masko dol, se postaviš po stran spet in stopita drug proti drugmu, daš roko in se zahvališ za borbo.